Na oder sedaj vabim današnjega slavnostnega govornika, gospoda Pavleta Hevko, predsednika Turistične zveze Slovenije. Pozdravljeni krajani Peker in spoštovani gostje. 30. obletnica Turističnega društva Pekre, ki jo praznujemo na današnji svečanosti, je prav zagotovo dogodek vreden ne samo omembe, ampak spomina na prehojeno 30-letno pot. Od prvega poskusa ustanovitve turističnega društva v vašem kraju v letu 1986 do tiste prave ustanovitve v letu 1988. Eden od osnovnih namenov za ustanovitev društva je bila velika želja po izgradnji teniških igrišč, kar so prvotni člani udejanjili že kmalu po začetku aktivnega delovanja društva. Vse od ustanovitve dalje pa je vaše društvo napredovalo in raslo v skladu z napori, zagnanostjo in ustvarjalnostjo posameznikov, ki so predstavljali in še danes predstavljajo gonilno silo in dušo Turističnega društva Pekre. Za vse prostovoljne člane, ki danes delujejo v društvu, sta najlepša nagrada in najvišje plačilo le za zadovoljstvo z dobro izvedeno prireditvijo, uspešno ohranjena tradicija in inovativno izdelan turistični spominek, ki Pekram kot kraju, ki je kar malce zakrit v objemu velikega Maribora, daje svojevrsten in pristen pečat samoniklosti in neodvisnosti. Od ustanovitve do dan danes ste člani prevzeli pod svoje okrilje pripravo vseh martinovanj, kar se že za Štajerce več kot spodobi. Za tiste najmlajše in tudi tiste že prav velike otroke pa proti koncu leta pripeljete kar vse tri dobre može, Miklavža, Božička in Dedka Mraza. Saj še naš slovenski pregovor pravi, vse dobre stvari so tri. Zato je ta trojček novoletnih rajanj več kot dobrodošla turistična poteza. In ker si štajerskega konca povprečni Slovenci ne moremo niti zamisliti brez pusta, znate izvrstno poskrbeti tudi za to plat veselja in radosti. Da pa ne bi ostal samo pri pustnih šemah, ste začeli tudi z izjemno zahtevno pripravo in organizacijo vsakoletnega festivala komedije amaterskih dramskih skupin, ki poteka že 14 let in sicer vse od leta 2005, ko se s tem danes že zelo razpoznavnim festivalom zaorali začetno ledino in uspeli. Najbolj domač, najbolj vaš pa je vsekakor tradicionalni spominski pohod Peker 91. 23. maj 1991, s katerim ohranjate in negujete spomin na najbolj dragoceno dediščino celotne Slovenije in vseh Slovencev. Vaš kraj in vaši ljudje so bili namreč priče začetka osamosvajanja naše današnje samostojne in neodvisne države. Leta 1994 ste Slovenijo okrasili z največjim propocem, velikanom, katerega ena letnica meri v dolžino kar 8 metrov. Seveda, ta klopotec povzroča tudi primeren hrup, ki ni všeč prav vsem sosedom. Kot turistična znamenitost pa ima še vedno svoj privlačno moč za vse, ki uživajo v starodavni ljudski tehniki. Tudi Turistična zveza Slovenije je zaznala tudi turističnih navdušencev vašega društva ter prostovoljnega gasilskega društva Pekre in njegovim gasilcem in vam leta 1994 podarila zlatno vrtnico za najlepše urejen gasilski dom v Sloveniji. Hortikulturna sekcija vašega turističnega društva je pri tem prav gotovo imela vmes svoje zelene prste. Sodelovanje prostovoljnih gasilcev in članov turističnega društva Pekre pa ni omejeno le na lepo okolico gasilskega doma. Složno organizirate tudi pekarsko noč, ki je prava štajerska čaga. Danes je sicer nazdravite z vinskim likerjem, v 70 letih prejšnjega stoletja pa je glavno vlogo pri razbistritvi oči in duš igral Pekrčan, nabran in pridelan iz vinskih trt okrog Pekar. Še prav posebej pa je treba pohvaliti dobro pripravljene in izvedene čistilne akcije, s katerimi ohranjate in vzdržujete vaš kraj lep
prijazen in urejen za domače in tuje turiste. In seveda za vas, domačine, ki tukaj živite in bivate. Vem, da člani vašega društva skrbite še za množico drugih turističnih dogodkov, kot so organizacije izletov in potopisna predavanja za domačine, vaša dekleta in žene pa rade pripravijo kuharske tečaje domačih tradicionalnih dobrot. Za vso to množico atraktivnih, zabavnih in poučnih turističnih prireditev, dogodkov in storitev si Turistično društvo Pekre in vsak od njegovih okvirno 65 članov naj bi bilo zaslužiti vso pohvalo, zato vam v 30. obletnici delovanja vašega društva iskreno čestitam in vam želim, da bi še naprej tako vzorno skrbeli za kraj, iz katerega je zagorela prva iskrica za plamen samostojne Slovenije. Hvala.